prepričana, da greš lahko samo v razred? Pa itak noči, zdaj se že to stara. Naša nova učenka. Si prišla v 9. ja? Ja, Budožalja. Ni takaj, ne? Ja. Jaz sem pa Maja Breza, učiteljica slovenščine, tvoja nova razredničarka, ja. Marjan Kovač. Me veseli. Tukaj v naši šoli zelo stremimo k temu, da vse sprejmemo v našo razredno skupnost. Imamo veliko novih učencev. Imamo tudi učenca iz Ukrajine in učenko iz Kitajske in... Se opravičujem, ker vas prekinjam, ampak a bi lahko jaz kar stopila v razred? Ja, seveda. Tako boš najhitreje spoznala svoje sošolce. Ja. Jaz pa še malo z očkom poklepetala. Ja, adioči. Adijo, pa lepo se mej. No, kje sem že ostala? Ja, veste, veliko prepričana sem, da se bo Nika takoj razmela s sošolci. Salut, je suis votre nouveau camarade de classe. Francozinja? Dites-moi, s'il vous plaît, où puis-je asseoir? Mislim, da hoče na stranišče. Dites-moi, s'il vous plaît, où puis-je asseoir? Pa ne, po mojem hoče plesati. Po mojem nam hoče pomest razred. Ali pa sprašujem, kje je avtobusna postaja. Ja, mogoče pa iz Afrike. Dobar dan, učenci. Tole je vaša nova sošolka, Nika ji je ime. Vejmo, ja, Francozinja. Kako jo bomo pa razumeli? Jaz nimam pojma o francoščini. Pa folk, sam hecam se, no. No, dovolj klepetanja, usedimo se, začnimo z uro. Ja, takšen je bil moj prvi dan na novi šoli. Mislim, da sem se jim s foro kar prekupila, ker me je že prvi dan od pouka spremljal kar okrog 5 sošolcev. In od takrat naprej sem precej priljubljena. Barbka me je takoj prosila za telefonsko številko in zdaj že 6 mesecev redno dobivam njene SMS-e. Ne vem pa, če sem kdaj iz njenih ust še slišala kaj bolj kompliciranega, kot mi da številko, prosim. Kar 2 stavka sta bila. No, in tako mi zdaj na poti iz šole ni nikoli dolg čas. Nika, a veš, da sem še vedno totalno razburjena. Toliko se je danes zgodil. Kaj je bilo kaj tazga? Nič posebenega. Dan pa vsak drug. A si videla kri? Pa kaj? Kri kot kri? Ti stres ni bilo nič tazga. Meni vsak teden vsaj 3-krat teče kri iz nosa, pa ne delam nobene drame iz tega. Pa padel je. Koliko je padel? Še nikoli nisem videla človeka, ki bi toliko totalno padel. Mislim, lahko bi se totalno razbil. Si se tudi jedel. Sam še vedno toliko grozen. Pa ti si čist nora. Mal se je podrsil po nosu in to je vse. Sam res se je bogi Petri in Alex. Sploh mu je pa prav, če on ne bi bil tak grebator, pa zmed hotel za vsako ceno zmagati, se to ne bi zgodilo. Ah, ti si sam nedosumen, ker si najslabši tekač in si vedno ta zadnji. A veš kaj, dosti imam, domov gre. Dej, Mateuš, no. A dej pust ga, kar ne gre. Dej used se z nami, no. Dej me kuhi, mile. Saj res ni tako hudo padel. Lahko bi padel na sence in bi umrl. Pa bi me pa en dan prosto. Saj v resnici sem tako mislil. Lahko bi si zlomil roko, lahko bi si zlomil nogo, lahko bi bil hrom, celo življenje na vozičku. Kakšen dan. Veste kaj, obiskat bom šla. Jaz tudi? No, jaz pa ne. To je samo zato, ker ne veš, kje živi. I jaz pa vem. V 8. nadstropju bloka v trgovinskem centru. Pa tudi za avtopravnico, kjer dela svojim fotrom, vem, kje je. No, meni pa ni treba k njemu domov. In to zato ne, ker ga po pouku večkrat učim matematiko, fiziko, kemijo, angleščino, pa še kaj bi se najdel. Čist sama sva v razredu. Ampak, ni problema. No, greš k njemu, če češ. Meni še ni treba domov. Kaj pa vam? Meni tudi ne. Mi bo dan že Ata pel v Joško 13 prihod, ker pride prej službe. Lahko gremo k meni.
ali pa k Barki, ima večjo sobo. Čakaj, Nika, ti živiš še bližji. Kaj že, tam nekje pod gradom, na Rozmanovi. Same enostanovanjske hiše pa vrtovi. Sam številke pa ne vem. A gremo k tebi? Ja, lahko bi šli. Lahko bi šli, ja, lahko bi šli. Sam ne bomo, ne? Ne danes. To vedno rečeš. Ja, če imam pa še kitaro, pa španščino. Pa ti imaš zmer neki, no. Grem tudi jaz domov. Bom peljal Jožka na dolg sprehod, da ne bo spet postal mamine preproge. Prav zanima, če sploh imajo hišo pa vrst. Čakaj malo. Misliš, da se lažem? Ja, kaj pa vem? Vlas je že pri vseh nas, mi pa še nikoli pri tebi doma. Sploh ne vemo, katera hiša je vaša, kaj še da bi te pospremljali do doma. Ja, če imam pa toliko obveznosti, če hodim na plesne vaje, na jogo, na kiparje. Ja, sej vemo, najboljša si. Dej, gremo. Adijo, grem na kitaro. Čakaj, a ne greš še prej po kitaro? Je že pri učitlu, ker je mogo strune zamenjati. No, čau. Kaj ne naredim? Kaj ne naredim? Jo, narobe je bilo, da so sploh zvedeli za ulico. Najprej so vedeli sam za del mesta, pa smo se pa enkrat pred novim letom zaklepetali in kar naenkrat smo bili na Rozmanovi. Matevž me je vprašal, če ne živim jaz v tej ulici, jaz pa sem sam rekla, da se mi ful mudi na kiparski krožek in stekla stran. Zdaj pa skozi bolj pritiskajo name. Jaz pa ne vem, kaj ni še rečem, kaj ni še naredim. Točno, že vem. Jutri bom prosila Aleksa, da me uči, ne, da jaz njega učim, matematiko, fiziko ali pa karkoli že pač, pol pa sam črta na kolo in na trening. Ja. Pa res mudi. V hladilniku sem pustila tvojo najljubšo jed. Krompirjeve njoke. Ja, samo vrelo vodo in vržeš, pa mama pogreje omako, prav? Hvala, Vreda. Lepo se mej na kitari, pa ne pozabiti na španščino. Ne bom. Ja. Nimam časa, pejt stran. Sem rekla, da nimam časa, greš lahko stran. Si že doma? Sem mislila, da me boš prišla pozdraviti v salon. Mami, kolikrat ti moram še reči, da v dnevno sobo? Saj je isto. Boš kaj jedla? Ne, mudi se mi na kitaro, pa nehaj me skozi kontrolirati. Pa še ti. A res? Hvala. Super je, da nisi kar naprej v črnem. Fajn je, da si kdaj tudi v temno modrem. Zafrkavaš me. Marjan, tvoja hči me ves čas zafrkava. Tudi tvoja hči je. Ja, mami, tudi tvoja hči sem in meni na ljubo bi se lahko kdaj oblekla kaj bolj pisanega. Plus, nehala uporabljati besedo salon. Grem se spočiti v salon. Zabruha. V Franciji smo imeli salon, tukaj imamo pa dnevno sobo, okej? Nika, te peljem. Ne, grem s kolesom. Končno konc te španščine, Filomena.
A veš, koliko je bilo danes dolg čas? Kar neki. Sam ponovili smo tistih 5 besed od zadnjič in pisali čist preproste stavke. Vse je bilo moglo biti jasno že po 5 minutah. Ampak ne, mi smo to delali celo uro. Saj ni čuden. A veš, da je najstarejša iz skupine stara že celih 40 let? Kaj imamo jutro na urniku? To! Bajlo imamo na mest angleščine. Upam, da se bomo učili latinsko poimenovanje rastlin in živali. Ne vem, ris, lynx, lynx, ali pa žaba, anus, anus. To je bilo carsko. Filomena, a veš, kaj se je danes zgodilo? Aleks je padel na nos. In pa sem sam jaz vedela, kaj je treba narediti. Šla sem po prvo pomoč in mu obvezala ramo. Še celo Soček je bil ponosen name. Soček, to je tisti naš profesor za športno. Najbrž mi ni treba razlagati, zakaj je dobil tak vzdevek in kdo mu ga je dal. Ja, valjda, da jaz. Drugi nimajo pol toliko domišljije. No, in pol me je Aleks gledal kot tisti mali orangutanček, ki smo ga videli zadnjič v živalskem vrtu, ki smo ga obiskali s celo družino. Ja, toliko je simpatičen. Ampak, Filomena, a veš, da to je pa res zanimiv. Po moje, jaz sploh še nikoli nisem bila v živalskem vrtu, ko bi bilo lepo vreme. Vedno je sam dež pa mraz, sam takrat gremo tja. Kar neki. O, si res, še portret za likovno moram narisati. Aleksa bom narisala. Sam malo ga bom spremenila, da nove oči so vsi takoj spoznali. Sam, Petra, ona mi gre pa tok na živce, kar naprej se po Aleksu obeša. Jaz se nikoli. Se res, še trening imamo jutr. Moram povaditi tisto, kar smo sestavili zadnjič. A veš, da me je trenerka izbrala, da odplešem solo del?
zahajajoče sonce ali neki. Zafrkavaš me. Saj si rekla, naj se oblečem bolj pisano in sem se. Pa še kako. Nikoli nisi zadovoljna z mano. Sem, mamica. Vsakič, kadar mi rečeš mamica, vem, da me samo dražiš. Pridi dol v salon. Mami, v dnevno sobo. Prav pa v dnevno sobo, saj je isto. Ne, ni isto, salon je spakljivo, v Sloveniji nima noben salona. Lej, salon je samo malo večja dnevna soba s klavirjem. To je vse. Pridi dol. Ves čas si v sobi ali pa te sploh ni doma. Če hodim pa na španščino, pa na nemščino, pa na jogo. Me sploh ne zanima. Jutri imam trening. Junija je prvenstvo in trenerka pričakuje, da bomo prve. Izbrala me je, da odplešem solo del, če še nisi vedela, plus dokončati moram domačo nalogo. Tako da res nimam časa. Prav. Lahko noč. Lahko noč. Saj veš, da te imam rada, kaj ne? Lahko noč. Zelo imaš razmetano. To ni v redu. Bom jutri dokončala, zdaj res nimam energije. Jutri moram iti v šolo vsaj 1 uro prej, da ja ne bom srečala kakšnega sošolca. Se pravi, budilka ob 6. Shit, ker mami šla, nisem zaklenila. Joj, spet ta barbka, kdo pa drug. Mika, zakaj ne pogledaš mojih SMS-ov? Zakaj mi jih pa pošiljaš, če pa stojiš pol metra od mene? Se ti ne zdi to butast? Nehi, hočem, da mi poveš. Sem rekla, da nehi. Pa nič. Povej. Pa sej ni nič. Zakaj si mislila, da bi pobegali od doma? Ti si se tega spomnila. Vem, sam ti si pa rekla, da te zanima. Doma je tako ful bedno. Noben se ne pogovarja z mano. Oči in mami se ne pogovarjata. No, sej tudi, ko je bil oče, še pa nas se niste. Noben me ne vpraša nič, noben mi nič ne pove.
Srečnica. Ampak včasih bi pa rada komu kaj povedala. Pa saj vem, da bi sam pokimal, noben mi ne bi nič odgovoril. Zato pa pridem vsak dan 1 uro prej v šolo. Daj, greva na svoje mesto. Kmalu bo zvonil. Nika, lahko poveš to nalogo? Joj. Ali pa ta 64, a meni to ne. Jo. A vidiš, kaj imaš? Pa to je najbolj enostaven. Sam povežeš, a razumeš? Na. Nika? Hvala za včeraj. No, kaj zdaj to? Ura matematika ali spolna vzgoja? Gremo se usesti. Ajde, zvezki na mizo, da preverim, kdo je pravilno rešil domačo nalogo. Ja, to ni v redu. Imam. Ja, to ni v redu. No, naslednji primer. Ok, tole naloge na učnem listu rešite do naslednjič. Doma, smo zmenjeni? Ja. Ti, Aleks, moj dragi, se pa le nauč do naslednjič. Sicer ne vem, če te bo Nika sploh še hotla na kakšnem randiju. Koliko je pa ta človek dolgočasen? Ja, pa kakšne besede uporablja? Arandi. Še babice ne govorijo več tako. Mislim, totalen fosil. Nika, a imaš danes po pouku kaj časa, da bi me to matematiko naučila? Ja, itak, kaj sploh sprašuješ? Sam po pol ure moram iti na trening. Na plesne vaje, se veš. Plesne, a ne ti treniraš karate? Ja, sem včasih, sam ni bilo časa za vse, potem sem pa raj karate pustila, ker mi gre ples vseeno boljš. Ne, saj ples je tudi cool. Breakdance, hip-hop, electric boogie, ja. No, jaz jazz balet plešem. A balet? Samo to je pa tisto, ko tekle grejo, ne? Ja, nekaj tasga, ja. Hej, Aleks, a gremo danes po pouku skupaj domov? Danes po pouku? Ne morem, ker sem se z Niko zmenil, da me matematiko nauči. Ne, saj sem jaz prosil, ker sem danes bil šut. Ej, Nika, a nimaš ti enkrat zdajle rojstnega dneva? Ne? Kako, a ga nimaš marca? Saj to je pa itak zdaj. Ja, imam ga marca, ampak ne tak zdaj. 21. marca. No, imate veliko bajtov, ne? Nas boš povabila na žur? Ja, itak, da vas bom povabila na žur. Jaz lahko kaj skuham, da ne bomo svet svinjarije jedli. Mislim, saj ne da smo jo jedli, mislim, saj nismo mogli jesti, ker tako še nismo bili nikoli pri vas, ampak, saj veste, kaj si mislil, no? Ja, Matevž je pa lahko DJ. Ej, Matevž, a boš rolil musko per Niki na zabavi? Ni treba. Jaz vas bom povabila v McDonald's. Cel zgoren štuk bom rezervirala. Imam prihranke. Nič ne bo treba pripravljati, nič pospravljati, nič kuhati. Sam žurka. Boste videli, koliko bo carstvo. Zakaj pa ne bi bili pri tebi doma? Pri meni smo bili, pa imamo samo dvosobno stanovanje. Pri Milanu smo tudi bili. Ker bom povabila ves razred, da... No, zagotovo poznate kakšno delo našega največjega pisatelja Ivana Cankarja. Naprimer, Pohujšanje v dolini Šentflorjanski, Hlapci. Ja, pospravite. Lepo, se imejte pa na svidenje.
samo Jožbata pelem na sprehod, pol pa kuj gremo. Ne, ni me treba čakati, Bartka, ker grem pol s kolesom direktno na trening. Tako da. Pa če sem rekla, da me ni treba čakati, me ni treba. No, dajva začeti. Ja. Nimam veliko časa. Kar začni. Pojma nimam. Kar začni, ti bom že sprot povedala. Boš videl, na koncu ti bo še všeč. Ne bo mi. Domi visi matematika, pa šola, pa vse to. Itak sem se s fotom že zmenil, da prevzamem njegovo avtopralnico, tudi če ne naredim te butaste šole. A pol boš vse življenje samo avte čisto? Nekaj časa že. Pol pa, ko si bom dosti keša nabral, si bom pa kupil še eno avtopralnico, pa še eno. Itak bodo ljudje itak vedno imeli avte in bi itak vedno nekoga rabili, da jim jih skuče. A misliš, da nimam prav? Itak imel kup ljudi pod sabo. Jaz sem sam šef. Jaz sem tisto, ko bom narštev, pa avtomobile imel, športni BMW M3 GTS z 8-valnim benzinskim motorjem in 450 konjskimi močmi. Ja, pa Jaguarja, Ferrarija. Ja, ampak te res ne zanima nič drugega. Mislim, na svetu je toliko vsega zanimivega. Ja, kaj boš pa ti? Kaj boš ti po šoli z vsemi temi obveznostmi, z kitaro, kiparstvom, plesom? Ne vem, šla bom naprej v šole. Naprej? Kam naprej? Sej ni nobenega naprej. Več kot znaš, manj zaslužiš. Tak pravi foter. Znajte je treba, ne pa znati. Foter ima prav. Koga briga, kak se po latinsko reče žabi? A misliš, da če hočeš odpreti restauracijo z žabjimi kraki, da moraš vedeti, kako se jim reče po latinsko? Ne. Znati moraš najti pravega, prvega kuharja, pa čim več ljudi zvabiti v restauracijo. To je važno, ne pa neke butaste enačbe. Noben me nikoli ne bo vprašal, če jih znam. Noben. Ko pa fotor vpraša, če vem, kako se povozka avtomobilsko podvozje, ali pa zakaj še zmeraj fleki na zadnjih sedežih, ali pa katero čistilo se uporabi za to ali pa za to, ja, to si pa kar hitro zapomnim. Ker če si ne, mi pa eno premaže. Ja, sklopota me toliko, da se mi parkrat okoli glave zavrti, pa si kar hitro zapomnim. Ker to je važno. Važen je, ker dobiš narče v čisti iz fleke. Važen je, ker folk pol še pride in še zaslužiš. Take stvari me uči moj fotorček in mu moram biti hvaležen. Tepete? Ja, ker včasih pozabim, ker razmišljam o drugih stvarih. Pa ne smem, ker tak je life, tak bo moj life. In ko mi jaz enkrat imel otroke, bom jaz učil, koliko je on mene učil. In če bo da, treba bom tudi jaz kdaj udaril. Pa ti to resno misliš? Kaj? Ja, to, da si mu hvaležen, ker te tepe, pa da boš tudi ti tepil svoje otroke. Ker meni se to ne zdi prav. Mene starša nista nikoli udarila. Otrok se ne sme tepst, pa ne samo otrok, nobenega na tem svetu se ne sme tepst. No, sej meni se tudi ne zdi. Kaj? Je to, da me tepe, to se mi ne zdi prav. Ampak, če ti je vseeno za matematiko in vse to, zakaj si pa pol hotel, da ostaneva po pouku? Ja, zaradi tebe. Hotel si slišati, kaj si pa ti misliš o mojem življenju? A misliš, da imam prav o življenju avtomobilov in keša in tega? Ja, ne vem, govoril si, kot da si v tem prepričan. Pa ne vem. Včasih preprosto ne vem več. Zadnjič sem razmišljal, ko si imela referat o kitih, ki nasedajo na plaži, razmišljal sem pa, da mogoče life blažnega keša, avtomobilov in avtopralnic ni moj life. Ne vem več.
Jaz res ne vem, kaj ni rečem. Sorry, it moram. Zdaj se mi že res malo mudi. Nika, Ja? a mi daš tisto sliko, ki si jo narisala za likovno? Zakaj pa hočeš malo risbo? A nisi mene narisala? Ja, mislim, ne čist. Slaba je, stran jo bom vrgla. Ne, meni jo dej, si jo bom jaz obesil na blagajno v avtopravnici. Joj, danes mi gre pa res vse narobe. Še jakno sem doma pozabila. To mi pa res zebe. Joj, danes so se mi pa res čisto vsi izbrali za psihologa. Najprej Barka. Čisto malo je manjkar, pa bi se začela jokati zraven mene. Jaz res ne vem, kaj človek naredi, če se en zraven tebe smera. Kaj? A ga pol objamaš? Ma ne, meni to ne bilo všeč. Pri nas doma se nikoli ne objema. No, glih sem si malo oddahnila, pol pa še Alex. On me je šele iz tira vrgel. Rekel je, da je razmišljal. Ni čudo, da se na treningu nisem mogla skoncentrirati. Trenerka me je kar naprej kritizirala. Ampak briga me, tako ali tako sem še zmer daleč najboljša. No, ampak še dobro, da je konc dneva, tako da jaz zdaj sam še domov in konc. Hvala Bogu. Se res, čez 2 tedna imate že počitnice, kaj ne? Ja, v bistvu čez 2,5, zaradi tega, ker je lih četrtek, a veste, pa zdaj je torek. Doma sem. Pa je le prišla. Obisk imamo. Živijo, Nika? Ja, pridi v salon, no. Mami, dnevna soba. Prav pa dnevno sobo, saj je isto. Že smo tle okrog, pa smo se malo glasili. Ja, Nikolaj je zelo vesela. Saj si kaj, ne? Veste, zelo sem vesela, da ste se tako lepo in hitro ujeli. Menjati šolo pred 9. razredom res ni lahko. To naj je z Marjanom najbolj skrbelo. Sedaj pa vidim, da ste Niko lepo sprejeli. Najlepša hvala. Tvojim sošolcem sem že postregla sokom, našo Bredo pa sem poslala po kremne rezine. Se imate radi kremšnite, kaj ne? Jaz jih obožujem. Jaz tudi, ja, najrajši imam. Jutri imamo matematiko, veliko naloge imamo. Ne, nimamo. Jutri nimamo nič takega, celo naloge nimamo. Sej, zato smo pa prišli. Gremo ven na sprehod v park. Vzunaj je toliko lepo vreme, škoda, da bi bili noter. Nika, čakamo kremšnite. Se jih že toliko veselim. Bila sem na treningu. In kako je bilo? Vam je Nika povedala, da je v plesni ekipi in da se ravno zdaj pripravljajo na tekmovanje? Je rekla, ja, pa menda je najboljša, ima so nek solo del. Stuširati se moram, čisto sem prešvicana. Se dobimo malo kasneje, vas povabim v McDonald's na frappe. Nika, pa kremne rezine čakamo in gostje se pijače še dotaknili niso. Bi mogoče vročo čokolado? Ja, to bi bilo pa sploh super. Vedela sem, da ste sladkosnedi. Tudi Nikolaja obožuje čokolado. Veste, se smo že večkrat mislili priti na obisk, sam je Nika toliko zaposlena. Mislim, toliko obveznosti ima, pa povsod je najboljša. Tam smo se pa kar odločili. Enkrat sem čisto po naključju izvedela, kje je vaša bajta, ker sem se furala na busu in kar naenkrat zagledam Niko, kako stopi na vaše dvorišče. Pa sem si mislila, ja, to je ziher vaša bajta, ne? In pa smo danes rekli, kaj pa če jo malo obiščemo, tako, da jo malo presenetimo. Gremo v mojo sobo. Nikolaja, čakamo Bredo. Boš potem razkazala sobo.
Dobar dan. O, evo pa še vso našo družino boste spoznali. Žujo. To je Igor. Naš Igor. To je tvoj brat? Ja, moj brat. Tako je, jaz se mutim brat. Ti, ko ti ime? Petra. Ti si moja ljubica. Ah, ne Igor, Petra je lahko samo tvoja prijateljica. Ne, Petra je moja ljubica. Kakšen gužva je bil v slaščičarni? Moj Igor je tudi doma. Jano, nagledaj na stop. Ja, izvoli Igor. Ne, Igor, kavč je zaseden. Prid se vse s meni. Ste kdo od vas zanima za biologijo? Veste, jaz sem namreč biolog in... Se opravičujem, ker prekinjam, ampak mami sem obljubil, da bom kmalu doma, zdaj pa že skoraj tema zunaj, tako da moram res iti, no. A lahko mogoče dobim pol kremšnite za domov? Ja, seveda. Ja, v resnici je res že pozno, jaz bi se mogla odpraviti. Ja, no, sej ni bilo toliko slabo. Mislim, sej sploh ni bilo slabo, bilo je čisto normalno. Mislim, totalno neposebno. Lep salon. Hvala. Všeč mi je tvoja soba. Zakaj mi kdaj ne dovoliš pomagati pospraviti? Nisi jim povedala, ne? Živčna si. Zakaj mi pa nisi povedala? Česa? Da imaš brata. Pa kaj misliš, da hodimo ljudje kar tako po svetu in sem razlagamo? Veste, imam brata. Ja, in to nenavadnega brata, zelo posebnega brata. Nika, dobro veš, kaj mislim. Niso me vprašali. Prepričana sem, da so te vprašali, pa si se izognila odgovoru. Ko sem jaz prvič prišla sem delat, si me tudi vprašala, a imaš fanta, koliko si stara, a imaš brata ali sestro? To nas zanima, to je normalno. Normalno je, a res? Jaz pa naj kar takoj, popolnoma normalno odgovorim, da imam nenormalnega brata. Mamo in očeta skrbi. Kaj mi skrbi, kaj? Da bom jutri ostala brez vseh prijateljev? Nika slabo vest imata. In zaradi slabe vesti ste naj poslala kar tebe k meni vohunit. Ne, midva se kar sama prišla. A ne, Igor? Samo ne se krega. Ne kregam se, razumeš, butac? To je lepo. Nesramna si. Tega od prijateljce ne bi pričakovala. A sva prijateljci? Od kdaj pa to? A nisi naša služkinja? A te ne plačujemo za to, da kaj malga skuhaš, kaj pospravaš, da greš po Igorja v šolo za zelo zaostale, kadar on nima časa? A te ne plačujemo za vse to? In zdaj boš rekla, da si moja prijateljica. Koliko te bosta moja starša še plačala, da si rekla to?
Igor te je hotel samo ubiti. Zdela si se mu žalostna. Ne. Oprosti, saj v resnici nisem tako mislila. Zdravo. Nika, zdravo. Kaj? A mi lahko mogoče samo to... Ne. Zakaj več ne bereš mojih SMS-ov? Nimam časa, bom med glavnim odmorom. Nočeš se več pogovarjati s mano. Oj. Kaj? Tvoj nož že bolj zgleda. Dober smo ga oskrbeli. Ja, hvala, je že kar boljši, ja. Petra mi je povedala, da so včeraj bili pri tebi doma. Ja? Ful je bilo fajn včeraj pri tebi doma. Ja, res. Imaš super mamo pa fotra. Ja, res. Ja, tudi vi ste jima bili všeč. Drugač res huda bajta, kar 2 garaži imate. Ja, in čistilko. Zelo seksi. Sam, nismo pa vedeli, da imaš tudi brata. Ja, zakaj nam nisi povedala? A je hudo nor? Je, a ne? Pa pohabljen tudi, a ne? Sem ga videla zadnjič v trgovini, pa sploh nisem vedela, da je tvoj brat, dokler mi ni Petra povedala. Pa toliko čudan obraz ima. Ni nor in ni pohabljen. Downov sindrom ima in je pač poseben. Nor. Pametnejši od tebe. Torej praviš, da je tok nor, da je že kar pameten, a ne? Tako kot ti, genialka. Pojma nimaš, kar nekaj govoriš. Brigi se raj zase in za svoje šuse, sicer še na frizersko ne boš prišla. Pa kaj se greš? Misliš, da si ena genialka, v resnici si pa ena čist navadna grebla. Kaj sem? Ona res ne ve, da je Dobro, daj pomirimo se malo, ta star za matematiko bo vsak sajt prišel v razred. A ti res ne veš, Nika? A ti čist zares ne veš? Česa? Tega, da si grebla, da te cela šola kliče francoska grebla. Butasto kot vse, kar si kdajkoli rekla. Misliš, da si toliko pametna, ker si izmišljuješ vzdevke, tebi smo pa najboljšega najdali. Tista grebla, ki se zmeri neki grebe. Grebatorka. François Grebla. Grebiš se, Nika, ven se mečeš. Hočeš biti najboljša, vsem prva. Pomagam vam. To samo zato, ker hočeš izpadati najbolj plemenita in najbolj dobra in in sploh najboljša. V resnici imaš pa norga, zabitga in neumenga brata. Petra, dosti je, tipček je pač prizadek, saj ni Nika kriva. Res je, ni Nikolaja kriva, da imajo norca v familiji. Je pa mal čudno, da nam tega ni povedala, ne? Ni mi treba vsega povedati, prav? To je zato, ker se ga sramuješ. Mi smo revni, stiskamo se v eni sobi, pa se ne sramujem lastne familije. Vi ste pa bogati, hišo in vrt imate, pa se sramuješ lastnega brata. Dobar dan, dajte se usesti. Torej, odločil sem se, da bomo danes, oziroma, da boste danes pisali nenapovedan test. Tako da zvezke dol, pisala, pripravite. Evo. Pa brez klepetanja in prepisovanja. Posebej ti, Nika, da ne vidim, da kakšne listke z rešitvami po razredu pošiljaš. Nika, a
greš domov z nama z Milanom? Ne, nočem domov. No. Ja. Kaj bi rada? Ti... Kaj? Izpljuni že enkrat! Ti imaš vsaj brata, jaz pa nimam nikogar. Veš kaj? Šenkam ti ga! A še to! Jaz sem se prišla samo posloviti, par dni me ne bo. A imaš novega fanta? Ja, ampak ni nič resnega. No, ne vem še, veš, fanta je včasih tako težko razumeti, ampak vseeno je fajn biti z njimi. Veš, če boš karkoli hotla, mislim, če se boš hotla pogovarjati, jaz sem tvoja prijateljica, okej? Nika, greš s kolesom kjogi ali ti jaz zapeljem? Ne grem. Kako misliš, da ne greš? A se slabo počutiš? Super sem. Ja, zakaj pa potem ne greš? Ne bom več hodila k jogi. Pa joga ti je všeč. Tebi je všeč. Ne, jaz sem rekel, da je joga zelo zdrava. Tudi mami je rekla, da ji je všeč. Če rada hodiš k jogi. Vama je všeč, da hodim. Renata, pogovoriti se moramo. Prosim. Nika noče hoditi več k jogi. A nismo plačali do konca leta? A ne gre za to. In tudi k španščini in nemščini ne bom več hodila. Pa zakaj španščini gre tako dobro in zelo je uporabno znati več jezikov? Nika, najboljša si v jezikih. Ker hočem biti normalna. Ja, kako to misliš? Normalna, takšna kot drugi. Ja, sej si najbolj normalna. Nočem biti najbolj normalna. Samo normalna bi rada bila. Ja, kako samo normalna? Samo normalna. Igor ni normalen, zato hočeta, da sem jaz normalna za oba. To ni res. Pa še kako je res, ker je neumen, ker je butast, ker je umsko prizadet. Nika, no! Ker je butast, hočeta, da sem genialka, da sem čudežni otrok. Veš kaj, mislim, da je problem nekje drugje. Problem je v tem, da se sramuješ lastnega brata. Še sošolcem nisi povedala. Včeraj so bili čisto presenečeni. Sramuješ se. Vaju pa je sram lastnega sina. Kaj? Mislite, da ne vidim, da sem tudi jaz butasta. Nikoli nikamor ne gremo, noben ne pride k nam na obisk. Ja, šele preselili smo se. V Franciji je bilo isto. Enkrat na let je mogoče kdo prišel na obisk za nov let in praznike, smo bili pa vedno sami. Prazniki so namenjeni družini. Pa saj ga ne skrivamo. Zakaj gremo pa potem v živalski vrt sam, kadar dežuje? Kako to misliš? Zaradi tega, ker vaju je sram. Takrat je v živalskem vrtu manj obiskovalcev. Skrivata ga in polnej se jaz kako drugače obnašam. Pa to sploh ni res. Na izlete hodimo na najmanj obiskane lokacije. Na dopust pa vedno v samoto, daleč stran od ljudi, daleč stran od vsega. Ja, človek se tako najbolje spočije. Sram pa je, zato in pol ni čudem, da je tudi mene sram. Lastnega sina me že ni sram. Zakaj se pa pol oblačiš v črno, kad da žaluješ? Na starih fotografijah imaš svetle obleke. Pa to ni zaradi Igorja, starejša sem, to je vse. Nikoli nikamor ne greš, nobenih prijateljic nimaš. Nimaš pravice. Službo. Ja, imam pravico, da nisem najboljša, da me nekaj naprej strah, kaj bodo rekli, kaj si bodo mislili. In tudi taki parski krožek bom nehala hoditi. Briga me, če tvoj sin ne bo nikoli slavni umetnik. Kako pa govoriš? Tvoj brat ni samo moj sin. Nisem si izbrala takšnega brata. Takoj nekaj. Kaj ne neham, kaj? Vida se začela, vida se sam delata, da je Igor čisto normalen in da smo kljub vsemu srečna družina. Pa nismo, ker smo nesrečni.
Nimamo se radi, hočeš, da sem genialka. Jaz ne morem biti za dva, jaz sem komi sama zase. Pomiri se! Kje sta ga naredila? Vidi sta kriva! Prosti, Nika. Pobegala bom, že dosti bom pobegala. Briga me, kam bom šla, ampak tukaj ne moram ostati. Ne moram ostati pri neumnem bratu, pri očetu, ki se dela nekega blaznega intelektualca. V resnici pa je zmožen dati svojih lastnih hčerk glofuto. Ne morem živeti pri mami, ki je čist vse zame. Super. Še malo pa bodo vsi trdno spali. Igor, kaj pa ti? Zakaj ne spiš? Kaj bi rad? Moram spati. Zakaj ne moraš spati? Sred noči je in vsi spijo. Ne moram spati, ker si ti žalostna. Nisem žalostna. Igor, pejď spat. Kam pa greš? Nikamor ne grem. Kaj pa potem ruzak dela na tvoji posli? Pripravljala sem za šolo, sam to je. Igor, prosim te. Pozem je, rada bi se spočila. Pejď prosim spat, nočko. Nočko. Pa ti imam. Zavedam, da si nekaj prava. Igor, zakaj nisi šel spat? Čeprav si moja sestra, si tudi moja ljubica. Ne bom pustil, da se moja ljubica kaj zgodi. O moj Bog. Zdaj sem pa vplela. S tabo gre Superman Igor. Se pa pade, so mi ne zgodi mi. Se pa zdaj zgodi mi. Prav, Igor, pejď z mano. Samo pazi, da ne zbudiš mami in očija. To bo najina skrivnost, a prav? Seveda, sestranika. Takoj pridem za tabo. Kako je to možen? Kako? Vedno mi mora pokvariti načrte. S mano ne more iti. Pa a nisem glih za to hotela pobegati od doma, da ne bi več živela z njim. Kaj ne naredim? Že vem. Jutri zjutraj, ko se njegova šola odpre, ga sam peljem tja in pol bom svobodna. Samo Nika, jaz sem malo utrujen. Utrujen si? No prav, spočiva se tukaj ob reki. Igor, zbud se, ne mi spat. Kdo zaspan? Če zaspan?
Igor, prosim te, ne mi spat, kako te bom spravila kamorkoli? Kdo so span? Nihče niso span. Superman Igor in nikoli so span. Ti, da nisi nikoli zaspan, ha? Ti si vesela, jaz sem vesel, ker si ti vesel. Dobar, Igor. Jaz bom šel s tabo, kamorkoli boš ti šla. Mene mama nima rada. Kdo? Kdo te nima rad? Nima me rada. Jaz vem, da me nima rada. Mama, veš, da te ima rada. On me tudi nima rad. Kdo? Atom. Oba te imata neskončno rada, Igor. Me imaš ti rada? Igor, dej. Igor, to mi rekel, to mi ne varen. Igor, kaj je smešen? Ti si mislila, da bom jaz skočil v vodo. Brez vede, zdaj se bojiš. Super junaki se ne kopajo v kopalni, ja, na tvoji sestri. Igor, tudi jaz vem, da se super junaki ne kopajo, ko pazijo na sestre. Pejt, greva domov na toplo. Tukaj ne mora spati. Naj pokličemo policijo? Mislim, da ni potrebno. Saj nekaj pametna punca. Gotovo se boš tako malo vrnila. Živa sta! Cela sta! Joj, vaju zebe, vama skuham, čaj, kakao, karkoli. V redu sva, mami, v redu sva. Igor je utrujen. Mislim, da je najbolj, da gre spat. Lahko noč, Igor. Tudi jaz sem utrujena. Grem spat. Lahko noč. Bosta že jutri povedala, kaj se je zgodilo. Lahko noč. Joj, Marja, samo da je vse v redu. What you
Danes bomo pa očitno imeli kar kosilo na mesto zajtrka. Ura je že 3 popoldne. Vaj je večerni sprehod kar utrudil, kaj ne, Igor? In ko je očitno precej utrudil, mene pa ne. Ne, sploh ne. Samo zaspal si v sekundi, ko si padel v posteljo. Zatem sva ti morala še puho kosleči. Nika je prišla. Dobro jutro, Nika. O, dobro jutro. Jutro. Evo, čaj je že na mizi. Nika, oprosti za včeraj. Ne bi ti smel udariti. Prepričan sem bil, da ne bom nikogar udaril v življenju. Zmotil sem se. V resnici sem udaril samega sebe. Ja, zabolel je pa mene. Ampak vse je v redu, razumem. Nisva ravnala prav. Težko je biti starš. Pa se bo še enkrat sama videla. Tudi vidva oprostita. Če nočeš več hoditi na kiparjenje, Ja, pa na španščino, nemščino in jogo. prav, ne bom te več silil. Pa se ti nikoli nisem, a sem te. Ne, nista me silila. Samo jaz sem imela občutek, da moram, da bi bila vidva zadovoljna. Ampak na kitaro in plesne vaje bom pa še hodila. Prav, veliko se moramo še pogovoriti in se tudi bomo, obljubim. Moja super sestra. Moj super brat. Grem jaz. Dobar dan, kaj naprej. O, pozdravljeni. Kar naprej. Kaj se je zgodilo? Barbka je naredila. Samomor. Usedite se, bom šla skuhat, kavo, čaj, karkoli želite. Kaj natančno se je zgodilo? Zjutraj je ni bilo v šolo. Razredničarki se je zdaj čuden, pa tu čuden SMS je dobila od Barbke. Vsi smo dobili od nje čudne SMS-e. Same črke, nesmisli. Ampak, se veš, bili smo navajeni. Samo razredničarki se je zdelo malo sumljivo in zato se je odločila poklicati Barbko na telefon. Ampak ga je imela izklopljenega, kar je bilo še bolj čudno. Potem se je odločila poklicati Barbkino mamo in jo vprašala, zakaj Barbke ni bilo v šolo. Barbkina mama pa je povedala, da ne ve, da se ji zdi, da je zjutraj videla, kako je šla v šolo. Razredničarka je predlagala, da gresta skupaj domov pogledat in so se odpeljali njej domov in so skupaj vstopili v stanovanje. Pojedla je skoraj vse mamine tablete. Komi so jo rešili. Čekno. Je živa? Torej z njo vse okej. Ja, v bolnici, ja. Zakaj pa niste tako povedali otroci moji? Skoraj bi me kap. Spumpali so ji želodec in zdaj leži v bolnici. Joj, kakšne bedarije delate otroci. Sploh ne veste, koliko nam pomenite. Joj, včeraj je Nika. Kaj je bilo včeraj? Vam bo že sama povedala. Najraj bi vas, samo da je vse dobro. Ja, ampak resno je misla, saj to je grozen. Kaj imaš? Res je grozno, da ljudje razmišljajo kaj takega. Življenje je vendar tako lepo. Življenje je lepo. Bi jo že obiskat? Mislim, a ni še malo prekmalu? Morda bi morala biti še kakšen dan sama v bolnici. Ne, govorila sem z njeno mamo, pa je rekla, da je super ideja, pa tudi zdravnik dovoli. Ja, kaj pa potem še čakamo? Pa gremo.
Soba 507, tukaj smo. Z malo počakala zunaj. Ja, samo pomahali bo, da bo vedela, da ste z njo. In Igor bo počakal z nama. Naj gre z nami. Ja, naj gre z nami. Barko se ga je tako ali tako najmanj ustrašila od vseh. Mislim, se ga noben ni ustrašil, no, sam malo je pa nami občudil. Barka, poglej, sošolci so prišli. Kaj naprej? Vse je v redu. Samo nesreča je bila. Pomota. No ne, Barka? Zmotila se je in pojedla vse tiste. Grem na kavo, da boste malo sami. Dobar dan. Res si po, da ste jih pripeljali. Ja, malenkost. Ni za kaj. Bi jo pospremili na kavo? Z veseljem. Danes smo pisali test. Ja, imaš pa res srečo, da si v bolnici. Vse v redu s tabo, a si v redu? Ja, si v redu. A ti je slabo? Kako pa zgleda, ko si spumpajo želodec? A ti je slabo? Življenje je lepo, življenje je zelo lepo. Ona je vesela, super, enak Igor, jo je rešil. Igor. No, adijo, Bartka. Čau. Adijo. Ko prideš iz bolnice, greja pa skupaj na sladoled. Okej. Mika, a lahko še malo počakaš? Ja, itak. Veš kaj? Ne bom več pisala SMS-ov. Itak nič ne pomagajo. Sem mislila, da boste slišali ali pa opazili, pa sem bila še bolj nevidna. Oprosti, ker nisem brala tvojih SMS-ov. Zbrisala sem jih. Včeraj sem pobegala od doma. Mislim, hotla sem pobegati. Tudi jaz sem hotla, da bi me videli takšno, kot sem v resnici. In kaj se pa zgodi? Ugotovila sem, da imam brata in da ga vse do včeraj sploh nisem videla. Ugotovila sem, da tudi jaz ne znam videti, da tudi jaz ne znam poslušati in da je to pomemben. Nekaj mi obljubi. Ja? Moraš mi obljubiti. Naslednjič, ko boš pobegala, me nujno vzemi s sabo. Ja, itak, pa ne sam takrat. Vedno te bom vzela s sabo. Mika, super brata imaš. Vem. Na mami je nova služba. Na mami na novo službo. Joj, Marjan, si sploh lahko predstavljaš, kako živčna sem bila danes, ko sem se po 18 letih spet prvič vozila v službo. Verjamem, ampak glavno si zdaj zadovoljna. Zelo. Mami, oči, presenečenje imava za vaju. A, res? Ja.
potrebujejo ljudje z Downovim sindromom. Moj svet, v katerem živim, je tak kot svet vsakega človeka. Prav tako potrebujem hrano, spanec, obleko, osnovne človekove potrebe. Predvsem pa je pomembno razumevanje, prijaznost in ljubeznivost ljudi. Lahko sem sit in imam dobro obleko, lahko grem po ulici in slišim besedo, kaj pa ta dela tukaj. Me to zaboli. Ta človek me ne pozna, ampak si vzame pravico, da me sodi na podlagi mojega videza. On ne ve, da jaz tega njemu ne bi rekel nikoli, saj mi je prijaznost pomembnejša. Mi z Downovim sindromom potrebujemo in dajemo predvsem ljubezen in prijaznost. da ste se udeležili naše premiere. To nam zelo veliko pomeni in res vas imamo radi, da ste prišli in res ste bili super publika. Hvala vam.